Nik Pem, prost dan na svetovnem prvenstvu, drugi prosti dan. Najprej me zanima, kako ste ga izkoristili, kako ste ga preživeli. Zjutraj smo se lepo zbudili, imeli zajtrk, za zajtrkom malo kukaren sprehodek, malo na sonce ven, pa smo imeli južno, po južni pa trening. Trening je bil optional, pač igralci, ki smo hoteli let na led, smo šli, ostali malo na kolo, malo fitness, tako da smo se dodobre regenerirali in pripravili na tekmo jutra. Kakšno je zdaj vzdušje v reprezentanci pred odločilnimi zadnjimi tekmami? Smo že v drugi polovici prvenstva, vemo pa, kakšen je do zdajšnji izkupiček. Jaz mislim, da vzdušje je v redu. S fanti se zastopimo vse, tako da jaz mislim, da se to samo stopnjuje iz tekme v tekmo. In pred zadnjimi odločilnimi tekmami bo vzdušje na vrhuncu. Sami ste prvič mi delito, kako izkoriščate oziroma kako doživljate te minute med najboljšimi na svetu? Mislim, že od prve tekme naprej je bilo to nekaj novega za me, nov svet. Poskušal sem se privaditi čim hitrej, kar sem lahko. Veliko se naučim z tekme v tekmo, od naših fantov, tudi od drugih nasprotnikov, ko igramo pred njim. Veliko je teh opask, kakšne so dobre stvari, kakšne poteze uporabljajo igralci. Večinoma igrajo zelo enostavno in jaz mislim, da je to najboljša šola za me. Kaj bi takole kot član reprezentance obljubili navijačem v Sloveniji za zaključek prvenstva? Jaz obljubim, da v bistvu mi skupaj obljubljamo, da se bomo potrudili, da bo vsak od sebe dal 100% od sebe. Pustil srce na ledu za Slovenijo, rezultat bomo pa videli.